Živijo in lepo pozdravljeni v Sladki akademiji. Danes bomo pripravili retro sladico. In sicer delali bomo šampito, ne šnito. Šampita je pa pripravljena tako, da ima osnovo iz biskvita, potem pa gor beljake. To bomo pa naredili zato, da porabimo tako rumenjake kot beljake. Nič ne bomo stran metal, gremo kar pečti. Jajca ločimo na rumenjake in beljake. V skledo mešalnika dodamo rumenjake in sladkor. Rumenjake in sladkor moramo stepati toliko časa, da posvetlijo, lahko z ročnim ali pa stoječim mešalnikom. Zdaj, ko imamo rumenjake in sladkor zmešano in fajn posvetljene, dodamo 120 ml olja in 120 ml mleka. Prilijemo olje. Mleko in premešamo. Dodamo še moko in pecilni prašek. Vse premešamo v enotno zmes. Maso za biskvit imamo pripravljeno, zdaj pa to ulijemo v pekač obložen s papirjem za peko. Moj je dimenzij 28×18, če imate pa kvadratnega, je pa to 24×24. Prestavimo v pečico in pečemo 8 do 10 minut pri 180 stopinjah Celzija brez ventilacije. Zdaj je pa čas, da naredimo meringo in sicer začnemo tako, da imamo res čisto in suho skledo. Mi smo v njej prej stepali rumenjake, zdaj bomo pa v njej naredili še beljake. Ker če ni čista, potem meringa preprosto ne bo uspela. Vzamemo beljake, jim dodamo sladkor in vaniljev sladkor. Dodamo še približno žličko limoninega soka, potem pa tole prestavimo nad vodno kopel in bomo vse skupaj mešali in segrevali toliko časa, da se sladkor ne stopi oziroma da se sladkor stopi oziroma da se naši beljaki dovolj segrejejo. Skledo z beljaki postavimo nad vodno kopel, pri čemer pazimo, da se gladina vode v loncu ne dotika dna sklede. Beljake segrevamo nekje do 45 do 50 stopinj Celzija, pripravljamo švicarsko meringo. To pa vse skupaj počnemo zato, da bo ta meringa bolj stabilna in ko bomo naše šampite narezali na kose, da bo lepo stala in da ne bo spustila vode naslednji dan. Zelo pomembno. Če pa nimate termometra, pa segrevate toliko časa, da greste noter s prstom in ko boste začutili, da ni več zrn sladkorja in je rahlo vroče, je v bistvu zadeva pripravljena in lahko jim stepati.
skledo odstranimo z vodne kopeli in meringo stepamo do čvrstih vrhov. Ohlajen biskvit premažemo z marmelado in povrh razmažemo meringo. Šampita je pripravljena, jaz bom dodal gor še malo jagodičevja, lahko jo pa postrežete tudi kar takšno kot je. Pomembno je pa edino to, da jo prestavimo na hladno še za nekaj časa, preden jo postrežemo. Šampito dekoriramo s svežim jagodičevjem, razrežemo in postrežemo. Dober tek!